Možda kakva vprašanja? Eno, od vsega eno. Spoštovani, danes sva se z gospodom Damjanom dobila na operativnem sestanku. Lahko povem, da projekt drugi tir se nadaljuje. Kot smo se dogovorili na vrhu koalicije, smo danes se začeli pogovarjati tudi s civilno iniciativo za nadzor projekta drugi tir. Z veseljem lahko rečem, da sva zastavila operativne korake, kako bomo skupaj sodelovali, da bomo lahko sam projekt tudi izboljšani v nadaljevanju. Dogovorila sva se, da se bomo strokovnjaki z naše in njihove strani dobili že v četrtek, če ne, pa najkasneje do ponedeljka, vse odvisno, kdaj strokovna podpora bo lahko na voljo. Hvala. Ali na katerih točkah bi lahko izboljšali ta projekt? Pogovarjali smo se v točkah nadzora, v točkah tehnične izvedbe in same oblike projekta, ampak več kot to z javnostjo ne bomo diskutirali, ker se moramo najprej skupaj s civilno iniciativo usesti, vsebino pregledati in potem skupaj predstaviti rešitve. Znižanje stroškov, morda tudi ta točka? Tudi znižanje stroškov v sklopu tehničnih zadev. Hvala. Jaz lahko potrdim, da sva imela z gospodom Lebnom zelo konstruktiven pogovor. Dogovorili smo se za nadaljnje sodelovanje, se pravi predvsem na tehnični ali pa na operativni ravni. Jaz sem v imenu naše civilne iniciative, oziroma našega sveta za nadzor, predstavil pet ključnih prioritet, ki so za nas pomembne, da se ta projekt pelje naprej in da, seveda, da se čim bolj racionalno, da ga izvedemo čim bolj racionalno in tudi financiramo čim bolj racionalno. In gospod Leben je seveda zelo konstruktivno v imenu ministrstva potrdil pripravljenost na pogovore in bomo nadaljevali ta teden seveda na tehnični, na operativni ravni te pogovore, kako čim bolj izboljšati in pospešiti ta projekt. So vas prepričali, da morajo pri projektu sodelovati tudi Mađari? To je bistvena razlika med vašim in pa med vladnim predlogom. Nismo se danes o tem pogovarjali, pogovarjali sem se predvsem o tem, kako dejansko zastaviti medsebojno sodelovanje, ne pa o samih vsebini. Katerih je teh pet prioritet, ki ste jih omenili? Zdaj ne bi šel preveč podrobnosti, ampak mogoče čisto na kratko. Prva je znižanje cene projekta, druga je dvotirna proga, tretja je predvsem problem 2TDK kot nosilca investicije, tretja je vloga Mađarske oziroma četrta je vloga Mađarske oziroma ostalih zrednih držav in peta je v bistvu demokratični nadzor nad gradnjo drugega tira. Hvala lepo. Hvala. In kako mislite, da bi to uspešili? Jaz lahko rečem, da je bil sestanek zelo konstruktiven in seveda upam tudi, pa verjamem naprej, da bomo z gospodom Lebnom zelo konstruktivno sodelovali in da bomo prišli seveda do rešitev, ki bodo dobre za Slovenijo. A boste svoje predloge dodatno pojasnovali tudi morebitnim koalicijskim partnerjem? Vsi koalicijski partnerji, vse koalicijske stranke se ne zdijo tako navdušene na tem projektu. Oziroma želijo slišati še dodatne obrazložitve tudi glede vašega predloga. Mislim, da je to bolj vloga gospoda Lebna, da bi on moral to zadevo pojasniti, ker v bistvu danes smo tudi tukaj zaradi zahtev samih koalicijskih partnerjev, da se pogovarjamo in da seveda začnemo med seboj sodelovati. In seveda, ko bodo prišlo do teh skupnih ali pa recimo kompromisnih predlogov oziroma kompromisnih rešitev, seveda se bo to predstavilo koaliciji, ker drugače seveda tega projekta brez političnega žegna ni mogoče izpeljati. Vlada je preskočila v zakon, ne? Zdaj on ste poslali tudi neko obliko protestnega pisma zaradi tega. Kaj se zgodi, če vlada pa sprejme zakon tak, kot je in potem, ko bo zakon sprejet, vprašanje, koliko še navdušenja nad sodelovanjem z civilno iniciativo? Te stvari so seveda vedno možne, ampak v tej situaciji si težko predstavljam, da bi lahko vlada šla naprej v izvedu tako velikega projekta brez nekega širšega družbenega konsenza, tako da v bistvu bo moralo priti do nekih pogovorov in do tega, da najdemo kompromisne rešitve, ki bodo dobre za celo državo. Hvala. Hvala. Če malo postojite tam z gospodom, če imate čas, da naredimo še en kadar, ker je pač prvi tak primer, da ste se... No.